Gre za pasmo psov, ki morda na zven izgledajo nevarno, v resnici pa so dobrovoljni veseljaki. Vzreja nemškega bokserja je zahtevna zadeva, kompleksna. Je paziti treba na ogromen enih stvari. In vzreteljni strmimo k temu, da bi vzredili čim bolj tipičnega psa, čim bolj po standardu. Igrivi, radoživi, poskočni. Nekaj, kar za psa ni ravno najboljša, pa najlepša značilnost, niso ravno najbolj vogljivi, ampak se jih pa da lepo izšolati. Sam so zelo samo svoji, klovni, skratka klovni. Dajte klovna vzgojiti, če ga lahko. Festival je namenjen druženju, ima pa tudi nekaj tekmovalnega pridiha. Pse je ocenjeval priznani italijanski strokovnjak Stefano Bartolini. OBF je družabno srečanje, ki se je začelo 15 let nazaj na enem forumu. In na tistem prvem sem bil jaz sicer že bokseraš, ampak nisem razstavljal. Praktično na vseh sem do zdaj prisoten, mislim, da na enem ne. Ja, prijetno druženje, srečaš ljudi, pogledaš lepe pse in se družiš. 15. izvedba festivala je bila za vse vpletene nekaj posebnega. Začelo se čisto kot običajen piknik. Prej smo se bokseraši srečevali, brez psov pa smo rekli, če smo že bokseraši, dajmo se srečevati s psi, pa smo naredili pol še tako srečanje z mičkem ocenjevanja. Potegnili smo tudi bele pse, kar je bilo sploh zanimivo in smo bili prvi v Evropi, ki smo to naredili. Ponosni so tudi na dejstvo, da je v Sloveniji vedno več lastnikov nemških bokserjev, ki odlično opravljajo večino pregovorno pasjih opravil. Le hišo pazijo bolj slabo, saj bi tudi morebitne vlomilce prej pozdravili z mokrim poljubom, kot pa jih odgnali.